Lep pozdrav vsem skupaj, moje ime je Mojca in danes vam bomo predstavili hiško na res čudoviti lokaciji, praktično v centru mesta. Hiška se nahaja v bistvu v dveh etažah, pritličje in seveda prvo nadstropje oziroma mansarda. Zemljišče je skupne velikosti 538 kvadratnih metrov. Na zemljišču boste našli bazen, samostoječi žar, vrtno lopo priročno in tudi domače fige. Tako da vas vabim na ogled. Ko boste vrgli prvič na žar, se seveda spomnite na mene in me pokličite.